Hvala. Čista voda, varna hrana, neonesnažena prst, čist zrak. To so osnovne dobrine, ki bi morale biti samoumevne. Res da gre za področje, na katerih sicer Unija počne veliko. Ampak nekako pa pozabljamo na ureditev področja kemikalij, kjer resnih sprememb ni od leta 2006, ko je bil sprejet še vedno aktualen REACH, katerega prenovo nam komisija navidezno obljublja že 3 leta. Kot kaže, bo predlog objavljen šele v zadnji četrtini letošnjega leta, le par mesecev pred volitvami, torej te prazne obljube bodo zaenkrat ostale očitno zgolj to, prazne. Medtem pa ljudje in drugi organizmi ostajamo izpostavljeni škodljivim kemikalijam, katerih negativni učinki bodo trajali desetletja. Vsi ukrepi za varovanje okolja in zdravja, ki smo jih sprejeli in sprejemamo, stojijo in padajo na neurejenih področjih, ki na nje vplivajo. Dovolj je zavlačevanja. Predlog prenove REACH-a potrebujemo takoj zdaj, dokler še imamo čas, da ga sprejmemo.